академия, това е съдобник и съдобник и първата пушка, че ми господи, мен е велика част да ще говорим на тин симпозиум. На зачетка това, мисля да мърно си да се отделование, да гледа на то, да това е нещо е 80-та обетница, ове си това приложите пучните, да не гадаем сме една Великът ми Бори Съдобников е ще живи и мисля да ви туди Йожи Ръпашове една тук е една, мисля, че би му било живление бой на клона. То, кар се добавило с ним, кар се ми добавило, ми затеяло своя цену и плакал туди с тем. Своя предсходня смъртя, чимер е пустил за сабо велико празнино. Исти ги сме задна лета делали с ним, смо то преди наше по себе отчутили. Мислим па да се тега малко се бой заведа туди шеше делат се на сега. Гледе на то да е да вас е на програму велико ти да се задоволи о различни велики за пущиня и дела, доктор е уже до ключника, ми говорите, где му вода съм на неки стал. Спомням се часа, кой е доктор Кучник за трайно пришел назад, и си с нас. И в Немчия, и кой е тази негов приход, на нек начин представил великанство капител тежния по нормалности от тази мислени, като ви шеше в конкретни места. Кой пришел съм и изучил явно на стопът, за говорено и написано беседо. И бе то неке, как се разуме. Спомни се люди, ки са послушали негове на стопе на Горовани, на Штаевски. Ще прее предния пат от учител да удостои един твърде свободни молитве. Косо се спогледуваме на цяло и сурети, тега па разумемо. Говори о некем ясним язику, ке ни било ако сте самоуправни лакощини, ки смо и от агреси, ки смо живели в Словении, тако и другаче приделат, не се прозадобните ни сте да некомплицирано изразят, по систем и добрежуване и т.д. Иде со на нек по себе начин зачел да има та приход до Пережата Пучника и негова говорица под неке символе, али по-бетен нормалност. И така е туди било. Никога е за ниво политична влога. Мислим да ги лако премиеремо еним от установителя, от почета Европска уния, Жан Монен. И ги знам на своим сталко, кое е дявол, но нич се дружно не сгоди през години, нич път под ни трае без институция. Между случай, пилотистите и сменски политик, кои се е интелектуалец, и остъпил политиком, ки се е заведал да тие говорение премалят. Да е потребна туди акция, да се е потребна на политика. Зато е от тема да е до конца остал в своя души. И скептично е това на себе интелектуалица, и помни по-практично съм. И да полишна дело, да съм изто организация, другите странки организация, за политика ни оживал и е поведал, да е то потребно. И се е тегал от Иоц Велико за удетелство, за усем срцем. Заради тега е и негова кандидатура за председника Демоса. Те ключни политични творби в нарече Стоянски задовини бидал на нек начин само по себе голема. Велико разхаям при различни продължитва, е така настави очи, кърпки, непоцеланасти, альтернативни, взема опозицијски творби, но прешло за историја седмика Демоса, просто тоа не било напени пол. И таа дочител је прителяла тем на данни го дочител писал преусобни напомина за настанек Словенска држава, за демократизација и велики мери за светисто тоа на Кобанес в те наши скупности, ще е го за нам. Жекучник е бил сварялец
te normalnosti, že včasih je bilo prepovedano. Že včasih, ko so bili ti poskusi, naprej obsojeni na neuspeh, včasih je zato plačal z dvema letoma samice in še petimi leti zapora. Včasih, ko je moral delegati tudi po prestani kazni v izgnanstvu. In včasih, ko mu Ljubljanska univerza, kjer je diplomiral, niti ni hotel izdati diplome, in moral šolanje še enkrat zaključiti. Morda velja ta stavek dvakrat počrten danes, ko se cela država ukvarja z nekim domnevnim spričevalom neke srednje šole in je to velikanski problem. In se pa te iste institucije tudi po smrti dr. Jožetu Pusniku niso bile sposobne upravičiti za to, da so mu odzele diplom, da so mu zatajile diplomo in da je moralo tudi nič nekaj. Na to je pomembno spomeniti, ker nije linije primjer. Znam posameznike, da so uspešni Slovenci, ki jih je doletela ista osoba. In o tem se pa da je ne smije več govoriti, da je to stvar daljne preteklosti. Mislim, da je tem treba predstaviti zaradi tega, ker je bil Jože Pušnik tisti slovenski politik, ki je izrazito nasprotoval uporabi dvojnih metov. Čeprav je bil stalno deležen. Prvi dan, ker je šel nazaj v državo, so ga razglasili za revanšista. Za revanšista so razglasili Jožefa Pusnika, ki nikoli ne želeli, ni storil ničemu, nikomu ni slavil, ki je preždel v samici in zapori dolga leta, ki so mu zatajili diplomo, ki so ga pognali v pregnanstvo in ki je prišel nazaj za to, da bi sem pomagal. In je to tudi naredil. Ampak stalno si je lahko bravo njem kot o revanšista. Tisti, ki pa so ga opaknili v nesrečo, ki so mu stvarili veliko budega in žalega, pa so bili povzdigovani v domala nacionalne moralne autoritete. In še danes pri zadnjih dneh, če pogledate spletne strani, kjer piše, da Jožetu Pusniku se vidijo posegi, tako da še po smrti, ne pustijo premijo. No, vse to, o čemer sem zdaj govoril, samo dokazuje njegov veličin. Dokazuje sledi in rezultate, ki jih je pustil za sam. In dokazuje, da bodo prihodne generacije vsaki znova to globino odkrivali. Ta semena, ki se bo posejala z tem, kar je stvoril še pred izgnanstvom in potem, ko je prišel nazaj, da bo se nam drugo. So skalila, na Slovenci imamo iz teh se bilo zelo veliko. In vsako oglo obletnica njegovega prostora bo tudi za prihodnje rodove nekako priložno, da se tega spomenila za kukuljo veličnosti. Hvala vsem, ki bi se cer sem nemočer, da bi svega. Najpomembnejše dejanje osamosvojitve. Z dr. Jožetom Pučnikom se slovensko zgodovinopisje do sedaj ni kaj prida ukvarjalo. Je počinilo premalo let od njegove smrti v tem. Slišimo pa tudi
da pravzaprav celotno obdobje demokratizacije in osamosvojitve še ni vredno tako ali drugače raziskovanje pozornosti. Seveda bi moralo biti ravno obratno. Najbolj sijajno obdobje slovenske zgodovine bi potrebovalo nedeljeno pozornost raziskovalcev. Ne nazadnje dragoceni ljudje, kot je bil na primer dr. Pučnik, pred našimi očmi odhajajo in odnašajo s seboj tiste podrobnosti preteklega življenja, ki šele naredijo zgodovino in vedenje o njej živo in zanimivo. Ko sem se pred nekaj leti lotila svojo znanstveno raziskovalno pozornost o zgodbi o demokratizaciji in vlogi demosa v tem procesu ter slovenski osamosvojitvi, sem seveda želela osvetliti tudi vlogo in pomen dr. Jožeta Pučnika. Prav tedaj je na slovensko prizorišče prihajala knjiga avtorja Igorja Omerze Dosje Kozbek. In tako nekako v svoji naivnosti sem mislila, da morda obstaja v arhivu tudi dosje Pučnik. Ampak bila sem kruto razočarana, iz arhiva so mi sporočili, da je bil dosje Pučnik, citira, črtan. Naj bi bilo 600 strani tega dosjeja, bili so črtani, tako kot še mnogi, uničeni, črtani, zaždani v tistih mesecih pred osamosvojitvijo. To nesrečo uničevalci slovenske kulturne dediščine niso uspeli uničiti vsega, tako da podatke o Pučniku sedaj iščem v drugih dosjejih. Delo pa je seveda še na začetku. Mislim, da bo slovenska zgodovinska znanost morala še veliko preusmeriti svoje žarmete dr. Pučnika in o njem napisati še mnogo razprav in mnogo knjig. No, moj današnji poskus ima naslov Jože Pučnik od dizidenta do voditelja demosa in o njem bi želela na kratko osvetliti tri pomembne točke na Jožetovi poti. 50. leta, revijo 57, in posledice, potem 60. leta revijo perspektive in posledice in pa potem konec 80. let, ko se je že vračal ponovno na slovensko politično prizorišče obdobje nove revije in pa posledice. Danes je gospod Zoran že dejal, da se je Jože Pučnik rodil 9. marca, torej na današnji dan leta 32 v kmečki družini v Črešnovcu pri Slovenski Bistrici. In že v svojih srednješolskih mariborskih letih je živel svojevrstno usodo političnega dizidenta. Na klasični gimnaziji v Mariboru je namreč skupaj s sošolci izdajal revijo, ki so ji dali naslov Iskanja, to je bilo ilegalno glasilo, zato so mu prepovedali upravljati maturo. Oblasti so ga poslali v vojsko in maturo je smel upravljati šele po odsluženi vojaščini. Leta 1958 je diplomiral iz filozofije in primerjalne književnosti na Ljubljanski filozofski fakulteti in se tam zaposlil kot asistent. Izdelo se je, da je pred promicljivim mladim intelektualcem sijajna karijera. Toda zgodilo se je drugače. Zaradi Pučnikovih člankov, zlasti člankov v reviji 57 z naslovom Naša družbena stvarnost, naše iluzije, v katerem je kritično ocenil družbene razmere, je bil jeseni istega leta aretiran. Pučnik je prispevek Naša družbena stvarnost in naše iluzije pripravljal v poletju leta 1958. Lotil se je občutljive teme in sicer nasprotja med vladajočo ideologijo in stvarnostjo. Ideologijo je opredelil po eni strani kot utelešenje najstva, po drugi strani pa kot celotnost, načel, metod in prijemov. Sprejemal je marksistično izhodišče o nujni skladnosti ideologije, se pravi teorije in prakse. Čeprav je bil njegov jezik bolj filozofski kot politični, je brez dlake na jeziku zapisal stališče, da je leto 45 prineslo zmagoslavje in navdušenje, toda, citiram, okoljno zmagoslavje je kmalo minilo. V opombi je dodal, da je še vedno kočljivo govoriti o partiji, ne da bi uporabljali standardni seznam superlativov. Zavzel se je, da bi tej razpravi odvzeli, citiram, kultno nedotakljivost.
Opozarjal je na prepad med ljudstvom in oblastjo ter vse večje nezaupanje oblasti do ljudstva in pri tem je večji del krivde za vse težave na poti oblasti. Citiram. Človek se marsikdaj vpraša, ali imajo ti ljudje sploh še občutek, da živijo med svojim ljudstvom in v državni skupnosti, kjer so sami nosilci oblasti. Konec citata. V takih razmerah se mora ustvariti cepo od spodaj, je menil Pučnik. Zato se ljudje ne socializirajo, ampak privatizirajo, oblast se birokratizira po njegovem mnenju. In v prihodnje, zaključi, bo potrebno tudi v življenju razmeniti našo družbeno stvarnost od naših iluzij. V tem tonu je Pučnik napisal še nekaj sestavkov, s katerimi so se ukvarjali različni pomeni, politični pomeni in tako za njimi pa organi pregona. Univerzitetni komitej Zveze komunistov je takoj zaustavil tisk te številke revije 57 in preprečil natisk omenjenega članka. Kljub temu je Pučnik uspel iz neke kočevske diskarne dobiti 15 kopij krtačnih odtisov. Zanimivo je, da se je Jože Pučnik v tem letu tudi politično angažiral. 8. januarja 1958 je vstopil v Zvezo komunistov. Postal pa je tudi podpredsednik Zveze študentov Jugoslavije. Njegov poskus delovanja skozi strukture pa se je hitro izjavil. Še istega leta so ga namreč v odsotnosti izključili iz Zveze komunistov. Zasliševalec Drago Dekorti je v tem pripravil poseben uradni zaznamek, v katerem je zapisal, da je Jože Pučnik vest o izključitvi iz Zveze komunistov sprejel z ironijo. Pučnik ni bil človek, ki bi zgolj sledil toliko dogodkov, ampak je bil po naravi spreminjevalec stvari. Njegovo prepričanje, da bo lahko stvari spreminjal osnovne, je tako hitro naletelo na omejitve, ki jih vzpostavlja ta sistem. Glede na Pučnikovo naravo je bila pa seveda izključitev Zveze komunistov popolnoma logična poteza partije. Konec oktobra leta 1958 so ga priprli in v naslednjih mesecih intenzivno zasliševali. Na zaslišanjih jih je najbolj zanimalo seveda, s kom je razpravljal o teh svojih tezah in o temi, ki jo obdeluje v članku. Okrožno sodišče v Ljubljani ga je obsodilo na 9 let strogega zapora po 117. in 118. členu kazenskega zakonika, kar je pomenilo kaznivi dejanji združevanja zoper ljudstvo in državo in sovražne propagande. Sodba je bila izrečena 30. marca 1959, Pučnik pa naj bi ustanavljal skupino vseh, ki naj bi imela namen zrušiti oblast delovnega ljudstva. Prav tako naj bi spisano besedo delal sovražno propagando proti državi in družbeni ureditvi. Pri tem so obtožnici na prvem mestu navedli omenjeni članek Naša družbena stvarnost in naše iluzije. Pučnik teh absurdnih obtožb seveda ni priznal, obsojen je bil na 9 let strogega zapora. In kasneje, v enem od intervjujev je dejal, da je šlo pravzaprav za primer, to je potrebno dokaznovati njega, da bi se strašili druge. Zapor je doživljal hudo nasilje, močno pretepanje, onemogočanje spanja 9 mesecev v betonski samici in še bi lahko naštevali. Ob splošni amnestiji leta 1961 so mu kazen znižali na 7 let, po 5 letih pa je bilo bolno odpuščeno. O grozi preživeti v zaporu ni dosti govoril, je pa med drugim zapisal. Vsa tista doživetja osmišljam s poznanjem, da smo imeli brutalen, totalitaren sistem. Komunisti niso nikoli spoštovali temeljne pravice do nedotakljivosti življenja in svobode. Njihov režim je bil pač totalitaren, kakor sta bila italijanski nacizem in Hitlerjev nacizem. Konec citata. 17. junija 1963 je bil pogojno spuščen iz mariborske kaznilnice. Kljub pogojni kazni se je Pučnik želel dobiti nazaj v intelektualno in tradicistično delo. Vrnil se je v Ljubljano in v 33. do 34. številki Perspektiv objavil razpravo o dilemah našega kmetijstva. Najprej je imel pomisleke pri sodelovanju z novo ustanovljeno revijo ali s svojim sodelovanjem pravzaprav ne bo škodil,
sodelavcem teologije in sami ljubili in gledali na njegov sloves iz revije 57. Ampak takrat se je zdelo, da je zapihal nek vetr liberalizacije. Čeprav je treba reči, da so Pučnik in sodelavci perspektiv bili do tega vetrca precej skeptični. V tem članku se je Pučnik na nek način bolj vprašanje videl filozofa, zato je pričakovali to vprašanje kmetijstva. Zakaj je kmetijstvo eden od najbolj delikatnih, pa tudi usodnih problemov vseh socialističnih družb? Pučnik se je zavedal omejitev. In zato je poskušal v daljnih okoliščinah kar se da neosebno prikazati dejstva. Dolgo sistematično je zbiral gradivo. Že v uvodu prispevka je poudaril, da pri kmetijstvu ni šlo za ekonomski problem, ampak ga je revolucionarna metoda spremenila predvsem v ideološki, politični in socialni problem. Nova oblast naj bi v kmetih videla predvsem oviro in težavo. Forsirana kolektivizacija je povzročila ogromne škode. Pučnik je okrcal brezobzirne terenske aktiviste, ki so izvajali nasilje nad kmeti. Še posebej je bil kritičen do tako imenovanega družbenega sektorja, ki je bil po Pučniku nujno le državni sektor, kar je bila trditev v direktnem nasprotju z vladno doktrino. Zato je bilo podružbenje zanj le, citiram, maska s formo državne lastnine. In v tem smislu je zahteval večje investicije v zasebni sektor in večje moralne ter materialne spodbude za večjo gospodarsko podjetnost. Sicer je menil, da socialistično kmetijstvo, ki temelji na ekoloških, ne pa ekonomskih osnovah, ne bo moglo proizvesti dovolj hrane in bo še naprej uvažalo žito iz Združenih držav Amerike. Morda je besedilo te razprave še opletal v marksistični miselni krog, a sta že kategorijalni aparat, to so recimo izrazi kot management, elite, socializacija, agrarna kultura, to so moderni izrazi. Ter sam način razlage pravzaprav dokazujejo, da je iz Pučnika nastajal nekdo, ki ima z marksistično metodo in pa socialistično doktrino vse manj skupnega. Kasneje je Pučnik ugotavljal, da je bil kljub, citiram, skrajne zadržanosti članek ostra obsodba pomojnih kmetijskih politik. Revija je bila hitro razprodana, dosegla pa je tudi precejšen medijski odmev. Treba pa je dodati, da se je Pučnik sicer pritoževal, da glavne teze so bile pa v članku izpuščene. Zanimivo, da je Pučnik po tem sestavku naletel na, lahko bi rekli, nerazumevanje sodelavcev perspektiv. S perspektivami se je začel ukvarjati tudi šef, takratni šef ideološke partijske komisije, Stane Kavčič, ki je Pučnika označil za, citiram, neobelogardista, tako je že to pomeni, se pravi za verjetno razrednega sovražnika. No, v 35. številki revije Perspektive je Pučnik objavil filmsko kritiko z naslovom Iz oči v oči, zaradi česar je bil 23. maja 1964 ponovno aretiran in obtožen sovražne propagande. Tretjega članka z naslovom O metodah in perspektivah družbenega delovanja pa ni uspel objaviti, bil je pa zaradi njega ravno tako obtožen in obsojen. Senat okrožnega sodišča v Ljubljani je na predlog okrožnega javnega tožilca dne 9. junija 1964 sprejel sklep o preklicu pogojnega izpusta. To je pomenilo, da je moral zadržati 4 mesece še enkrat v zapor, tokrat na dob. 20 mesecev je preživel v samici. Ko se je vrnil na svobodo, po odsluženih 5 letih zapora je neuspešno iskal zaposlitev. Pri starih znancih, za katere je še verjel, da so njegovi prijatelji, je preizkusil možnost izvedbe svojega novega načrta kritike Kardeljevega odnosa do kulture. Pri nobenem, ne pri Krmalnerju, ne pri Tauferju, ne pri Rusu, ni dobil podpore. Počutil se je izključenega, izigranega, osamljenega. Bek v tujino se je vzel pravzaprav krat in je tudi bil za edina opcija o samotnem dejstvu, da mu Ljubljanska univerza ni hotela dati potrdilo o diplomi, pa smo danes že slišali. V Nemčiji je dobil politični azil, najprej delal kot pomožni delavec v cinkarni in pristanišču.
Bob Dylan se je leta 1967 vpisal na univerzo v Hamburgu, študiral sociologijo, filozofijo in pedagogiko, študije pa leta 1971 končal z doktoratom. Dobil je mesto docenta za sociologijo na univerzi v Lüneburgu v severni Nemčiji, kjer se je leta 1989 upokojil kot višji akademski svetnik. Po letih, ki jih je preživel v Nemčiji, kjer se je uveljavil kot univerzitetni predavatelj in znanstvenik, se je v drugi polovici 80-ih let ponovno vključil v slovensko politiko, sprva kot publicist in nato vedno bolj kot politik, s svojim pogumom, premočrtnostjo, sposobnostjo analize, vtisnil najmočnejši pečat procesu demokratizacije in osamosvojitve. No, in te trditvi se bom na koncu še enkrat vrnila. Torej, zdaj pa še tretji del 80-ta leta. Leta 1987, se pravi pred 25 leti, je izšla 57. številka Nove revije s prispevki za slovenski nacionalni program, v katerih so se slovenski intelektualci zauzemali za odpravo komunizma, zmanjšanje pristojnosti federacije, več strankarsko demokracijo in delitev oblasti. 57. številko so pripravljali v konspiraciji, čeprav sta, kot je zapisal Vinko Grafenauer, ustvarjalce revije, citiram, Udba in pa tudi Kos, takrat neusmiljeno prisluškovala, zato bi bilo mogoče veliko skrivati. Med temeljnimi avtori 57. številke je bil poleg Tineta Hribarja, Dimitrija Rupla, Dino Urbančiča, tudi Jože Pučnik. Njegov prispevek ima naslov Politični sistem civilne družbe, eksplikacija osnovnih načel. Mimo glede ne omenim še to, da je ravno v času izhajanja 57. številke dr. Pučnik izdal tudi temeljno delo, svoje temeljno delo z naslovom Družba, kultura in tehnologija. No, v svojem prispevku 57. številki je Pučnik sodil, da v Sloveniji prevladuje namesto modernega političnega sistema, citiram, arhaični princip represivnega urejanja mnogoterosti. Brez omikarjanja jasno pove, da imamo totalitarni politični sistem. Predlaga demitizacijo feminističnih tabujev in namesto njih postavitev konkretnega jasnega jezika, kjer ne govorim že predsednik vlade, in pa načel civilne družbe in pluralističnega političnega sistema. Omenja nujnost nastajanja političnih strank, ki so najučinkovitejša in najboljša družbena tehnologija. Predlaga tudi spremembo ustavnega in pravnega reda. Se pa seveda Pučnik dobro zaveda, da se stara politična elita, nomenklatura ne bo kar tako zlahko odpovedala svojemu položaju in privilegijom, povezanim njim. V nadaljevanju razpravlja o odnosu med Slovenijo in Jugoslavijo in ugotavlja, da je temeljna pravica vsakega naroda, da je suveren, da si organizira svojo državo in lahko je branil pred zunanjimi posegi. Ugotavlja, da so bili jugoslovanski narodi desetletja združevani, to je njegov termin, in v prvi Jugoslaviji je bil popučnik po združevanju inštrument jugoslovanski nacionalizem, v drugi Jugoslaviji pa leninizem. Obe tehnologiji sta po njegovem bolj unitaristični, zato neučinkoviti in seveda nista uspeli, citiram, efektivno integrirati bistveno subtilnejših procesov v okolju. Pri vprašanjih naroda in nacije je Pučnik zelo jasen, citiram, vsak kompromis je ničeven in srednjeročno popoln neuspeh. Gre za enostavno vprašanje, ki simbolizira vse subtilno kulturno dogajanje. Ali imamo Slovenci suvereno državnost ali pa jo nimamo? Prepričan sem, da jo še nimamo, a jo moramo doseči. No, zelo zanimiva je taka ali-ali, zelo jasna razlaga enega zelo zapletenega problema, ampak Pučnik je bil vselej konsistenten. Jasno postavljeno vprašanje, je treba postaviti jasno izhodišče in šele na to je mogoče najti jasen odgovor. Politično je pa Pučnik to jasnost artikuliral v Demosovem programu, ki je slonil na dveh temeljnih premisleh in demokratizaciji. Pučnik se v svojem
končni spevku ukvarja tudi z pojmom demokracije in demokracijo opredeli kot najučinkovitejšo tehnologijo, a tudi sistem, kjer je izvor legitimnosti človek, nacionalni subjekt. In ta specifični sistem legitimnosti imenuje civilnost. Citiram. Civilnost je specifična tehnologija urejanja odnosov in reševanja problemov, pri katerih se vprašanje legitimiranja stiski rešuje tako, da se postavlja oseba za merilo in kriterij. Torej oseba je merilo in kriterij. Vsak družbeni podsistem poključnikom funkcionira tako, da se v njem upravlja z razlikami. In s temi razlikami se demokracija upravlja na human način, pregledno in javno. Sam upravni socialistični sistem, ki je ostajal v okviru komunizma oziroma leninizma, je po mnenju vrhovnega učinka iluzija. Tedanji politični sistem je bil torej za leninističen, ne pa civilen, in v Kučniku je treba, tako je razmišljal sredo 80-ih let, povljati boje, citiram, dokončno uresničenje slovenske državne suverenosti kot suverenosti slovenskega naroda, ki bo šele s tem postal nacija. Mogo da še besedica ali dve o knjigi Kultura, družba in tehnologija, kjer je predvidel nekaj strankarsko-političnih usmeritev, ki naj bi imele podlago v slovenski zavesti. On govori o leninizmu, socialnem demokratizmu, krščanskem socializmu in socialnem ekologizmu. Liberalizmu kot posebnemu političnemu programu in organizaciji ni pripisoval realnih možnosti. Kot vemo, je politična demokratizacija na slovenskem sistemu obirala drugačne poti, kot jih je pričakoval Kučnik, ampak on je to pričakoval v času, ko seveda ta idejno politični pluralizem na slovenskem še ni bil zaoblikovan. Mislim, da lahko rečemo, da je njegov prispevek k oblikovanju demokratične zavesti in kulture na slovenskem v drugi polovici 80-ih let izjemen. Dve leti po izidu Nove revije se je Kučnik aktivno vrnil v slovenski politični prostor. Skupini ustanoviteljev Socialdemokratske zveze Slovenije se je priključil tik pred ustanovno skupščino. Pri tem je bilo nekaj njegovih poskusov, da bi preko pisem vzpostavil stik s Francetom Tomšičem neuspešnih. Kučnikova pisma Tomšiča niso nikoli posegla. Na ustanovnem zboru Slovenske demokratske, Socialdemokratske zveze Slovenije 16. februarja leta 1989 je bil Kučnik izvoljen v svet stranke. Novembra istega leta pa je bil s programom, ki je poudarjal nacionalno, gospodarsko in osamosvojitveno vizijo na tretji volilno-programski konferenci potrjen za predsednika SDZS. In Socialdemokratsko zvezo Slovenije je preimenovano v Socialdemokratsko stranko Slovenije in nasleje v Slovensko demokratsko stranko je vodil v leta 1990. No, morda v zaključku še to seveda, da je izjemno pomembno vlogo Kučnik odigral tudi pri povezovanju takratne, če lahko pravim, da je izraz politične opozicije, vemo, da pač opozicija takrat ni bila dovoljena, v Demos. Se je svojo neoporečno dizidentsko preteklostjo povezoval, on je združeval, on je presegal te medsebojne razmere, o tem je bilo danes tudi že govora. In ravno Janez Janša je zapisal, da je bila ta odločitev o tem, da je Kučnik predsednik Demosa, citiram, ena redkih soglasnih odločitev, ki je vsa javno, v vsem obdobju Demosovega življenja ni nihče oporekal. No, pa bi morda navedla še besede dr. Lovra Šturma, ki pravi, da je bil Kučnik, citiram, nesporno duhovni in karizmatični vodja Demosa. Konec citata. Svojo hrabrostjo je vlival pomen v negotovih in nepredvidljivih časih. Vodenje sestankov Demosa je bila zahtevna naloga, ki jo je Kučnik namenoma opravljal predvsem kot koordinator, ne kot vodja, citiram dr. Šturma. V razpravo je posegal le tedaj, kadar je bilo potrebno in s svojim mirnim in prepričljivim načinom usmerjal vodenje k skupnemu cilju.
Pred volitvami je bil ta cilj zmaga Demosove koalicije. Po volitvah pa je bil prvi Pučnikov cilj osamosvojitev Slovenije izpod jugoslovanskega, še vedno pretežno komunističnega partijskega sistema in uveljavitev demokracije. Konec citata. Torej, prav gotovo lahko rečemo, da je Jožetova vloga pri najpomembnejših odločitvah takratnega časa, kot je na primer odločitev o plebiscitu, neprecenljiva. In njegova odločitev, sem za njo, je imela magično moč in vpliv tudi na vse ostale posameznike in skupine. In šele z tem njegovim besedam je ta odločitev pravzaprav dobila legitimnost in potrebno energijo, da se je udejanila. Jaz bi zaključila samo še z trditvijo ali pa z mislijo, ki smo danes že izrekli, to je Pučnik, ki je bil prav gotovo tisti akter demokratizacije in osamosvojitve, ki je imel največji vpliv oziroma je bil najpomembnejša figura v tem procesu. Ko sem anketirala v vodilnem že Demosovih strank, kdo je bil najvplivnejši v Demosu, je recimo Vince Bučar takole zapisal, citiram, daleč najpomembnejša figura v Demosu je bil Jože Pučnik, ki je prvi najbolj jasno izoblikoval osamosvojitvene cilje in so mu to vodilno vlogo tudi vsi priznavali. Noben drug ga v tem pogledu ne dosega. Konec citata. No, enako so menili tudi ostali, od tukaj prisotnega Janeza Janše, Lojzeta Kataneta, Dimitrij Rupel je tudi pred nami, pa morda kot izziv, kasneje še kakšna beseda na to temo. Torej, dejstvo ostaja, da je večina odločilnih akterjev Demosa videla najodločilne želje in je ravno Jožeta Pučnika. Hvala za vašo pozornost. Predvsem pa dvoje tekstov, objavljenih v leta 85 v knjigi Spomini in članki, v knjigi. No in prvi ta tekst je seveda odgovor Taroza Kremalnerja s Pučnikom in drugi tekst je spominski Pučnikov zapis brez naveze o pač letih zlasti in tako dalje. No, za prvi pogovor s Tarozom Kremalnerjem moram reči, da je zelo pomemben, da je pa seveda s Kremalnerjem strani subjektivni, ker v nekem smislu polaga na jezik Pučniku pač neke izjave, stališča, na kar pa Pučnik v glavnem ni reagiral. Medtem ko spis brez navede, čisto literarno gledališko gledano, spada sigurno med najpomembnejše slovenske memoarske zapise. Tudi po načinu, kako je pisan, je mislim o sebi in o svojih
dogodkih v zdravstvenih, tu piše leta 64, 66 in tako dalje. Na podlagi teh dokumentov, in seveda njegovih lastnih tekstov, revizij, tez, perspektiva, in seveda opinija, ki jih je gospa Valič omenila, se da reči o njegovih simboliščih dole. Najprej treba reči, da je bil seveda po svoji izobrazbi predvsem filozof. Pisal se je leta 1953, sicer tudi na komparativistiko, primerjalno književnost, torej na filozofijo. Od komparativistike je morda prejel vendarle nekaj več empiričnega čuta za realno, kajti na naši stolici Antonom Cvirkom Večeru je bilo pač tako, da se je v glavnem obnašalo strogo pozitivistično. O kakšnem rasizmu ni bilo niti govora. Se pravi, to je bila pač stolica, to je bila veda, ki je obstajala zunaj marksizma. Medtem ko seveda na filozofiji, kjer je bil verjetno zelo prizadeven študent, je pa vladal marksizem in to v precej preproste obliki, edina res profesionalna moč na oddelku za filozofijo, je bila takrat Alma Sodnik. Profesionalna in zelo seveda pomembna zgodovinarka, predvsem slovenske, pa tudi evropske filozofije, ostalo je bilo seveda v nekem smislu priučeno. Tako je bilo tudi priučeni filozof Vladimir Seliška, ki je bil seveda zanimiv, ker je na skrivnem najbrž nekoliko razdiral marksizem in se vračal v Hegelu. To je bila zanimiva poteza, medtem ko seveda Boris Ziherl in še kdo, to je bilo pa seveda ortodoksno marksistično na zelo nizkem nivoju. Tu je jasno, da se je moral mladi Kučnik pozreti kam drugem po svojih filozofskih izhodiščih, do tega mu je seveda zelo bilo, kajti hotel je vendarle dognati iz kakšnih temeljnih pojmov in misli vse da gledati na sodobno stvarnost, ki ga je seveda predvsem zanimala. No, preidem k temi, kje si je našel oporišče za svoje misli o svetu, za svojo znanstveno in politično misel, naj seveda povem, da je za presojo njegove vloge v tem času, za presojo njegovih izhodišč polnoj misli, važna vendarle situacija, družbeno-politična situacija tistega časa in to situacijo lahko seveda preprosto imenujemo titoizem. Kajti Pučnik je najbrž prvi med nami, ki so delali v 50 in da se je perspektiv, dobro začutil, kaj je bistvo tega titoizma. Zato seveda ni več nekakšna komunistična vira v prihodnost, ampak seveda ohraniti oblast za vsako ceno, tudi prilagajati se, recimo zahtevam kakšnih zahodnih sil, ampak vendarle ohranjati strukturo, ki jo je dobila revolucija, se pravi Jugoslavija z revolucijo, in ki je seveda bila vendarle, ker je ni več temeljila na tej verovanju, bila vendarle oblast konformizma, oportunizma, koruptivnosti in tako dalje. In kako je Pučnik videl to stanje in kako ga je opazil ob neki zelo zanimivi priložnosti, je sam povedal v tem pogovoru s Premamerjem, kjer je opisoval zasliševanja. In eno od teh zasliševanj se konča s temle prizorom. Zdaj bom prebral seveda ta odstavek, pri tem bom skrajšal eno od predpostaških besed zasliševalca, ki jih je pač izrekel. No, tako je rečeno. Tu je eden od zasliševalcev, ali kar je že bil, ki je poredkoma prihajal in še bolj poredkoma postavil kakšno vprašanje, izgubil živce. Skočil je tik pred mene in mi iz razdalje 20 cm zasikal obraz, da naj se poberem v P materino, z marksizmom red. Danes, zdaj pride važna stvar, ne? Danes, da gre za krepitev oblasti,
in ne vedo teorije iz prejšnjega stoletja. Udaril je s pestjo po mizi in odšel. Ko je treščil vrata za sabo, je nastal kratek premok. Kakor da drugim ne bi bilo prav, da je bilo to izrečeno. Toda niso se niti spogledali. Prvič me je spreletel se. Mislim, da je ta zasliševal zelo jasno povedal, zakaj gre v titolistični družbi in državi. In verjetno za Fučnika ni bilo kakšno razvodetje to, ker je verjetno tako mislil že od vsega začetka, ko je začel objavljati svoje spise v reviji 37, ki kasneje seveda v perspektivah. Zdaj pa seveda sami, kako bi rekel, genezi njegovih filozofskih izhodišč, ki so seveda jasno močno vplivali tudi na njegov odnos do te stvarnosti titulizma. Rekel sem, da na sami stolici za filozofijo najbrž ni mogel dobiti kakšnih primernih izhodišč. Pač pa je jasno, da je v tistem času za nas študente komparativnih filozofa bilo važno nekaj drugih sodobnih filozofov, katerih dela smo spoznavali v 50-ih letih. To sta bila med drugim seveda Albert Camus, svojo filozofijo absurda in svojo filozofijo upora, upornega človeka. In seveda drugi filozof Sartre. Zase Sartre smo jako študirali in Sartre kot vemo je bil pomemben s svojimi teorijami o človekovi svobodi, o njegovem bistvu, ki je odprto, svobodno, nezaključeno in o morali. Kajti za Sartre in za Camusa je bil osrednji problem vendarle morala. Zdaj poudarjam to moralo, kajti če pogledamo kadarkoli revijo 57 in se zamislimo, kaj je prinašala novega v takratno, ne samo revijalistiko, ampak kulturo sploh, vidimo, da je bil osrednji problem morala. Moralni problem, problem etike in etičnosti. In mislim, da je bilo to po vojni prvič na Slovenskem, da se je nenadoma ta morala, ta moralni problem odprl kot centralni. Na hitrico bom naštel avtore, ki so se dotikali, to so bili glavni eseisti seveda revije 57, tu je bil Primož Kozak, tu je bil Željko Rus, tu je bil Daras Kermama in seveda Jože Pučnik. Glavni je bil že po obsežnosti svojih prispevkov Pučnik. Ostali so prispevali samo po en ali dva prispevka, ampak vsi so govorili o morali. Na kakšen način je pa seveda posebno vprašanje, vseeno bom na hitrico povedal, kar bi seveda terelo našo razlago, da je večina teh soavtorjev, vrstnikov, Kozak, Rus, Kermavner, govorila o morali stališča intelektualca, ki razmišlja predvsem v sebi, o svojem problemu. Kako naj se obnaša v tej družbi, kaj lahko stori in tako dalje. In nekateri med njimi se v teh svojih spisih zelo mučijo, zlasti Primož Kozak, kako naj pravzaprav se odločijo na tej očitno zmedeni in nevarni situaciji. Ampak večina teh avtorjev premišlja predvsem o tem, kako naj se intelektualec obnaša, da bo nekako sebi primeril, da bo samo zadovoljen in tako dalje. Za temimi razmišljanji je bila večinoma skepsa in neodločnost. Medtem ko seveda pri Pučniku, mislim, da je njegovih prispevkov vse pet, je pa stvar popolnoma jasna. Pučnik ni bil elitist, ampak je bil zelo demokratičen mislec, intelektualec, ampak jasno skrajno demokratičen in je o morali razmišljal ne tako, kako bi se s pomočjo morale postavil, dvignil kot intelektualec na druge ljudi, ampak kako bi našel za vse ljudi vendarle primerno moralno izhodišče, ki bi jih orientiralo v tej tako težki situaciji tega takratnega titulizma. In mislim, da je Pučnik tu že našel svoje filozofsko izhodišče. No, ne bom preveč odnikaril, stvar je ta,
Že v tem pogovoru s Hermanom je jasno povedal, da je bil edino Kant sam primerni filozof, iz katerega lahko izhaja. Tam razlaga, da v Kantu seveda na katedri niso predavali, očitno ga je pa študiral in našel v njem stvari, ki so mu pomagale, da se je odločil za neko politično in znanstveno miselnost, s katero je potem šel naprej vse do perspektiv in verjetno tudi do 80-ih let s to knjigo Kultura, družba in tehnologija. Zdaj je vprašanje seveda Kanta nasploh. Ne samo, da niso predavali o njem, ampak je bil v 50-ih letih očitno diskriminiran filozof, kajti seveda iz njega izhajalo marsikaj. Torej je upomnil na to, da je igral Kant, že v svojem času seveda veliko vlogo, na to ga je v nekaj smislu odrinil Hegel, ampak proti letu 1900 je nenadoma postal aktualen zlasti v liberalnih in socialdemokratskih krogih, mislim, da je nekaterim znano, da zlasti avstromarksisti so se odločali za tako imenovani revizionizem, za reformizem, za drugačno socialdemokracijo, kot je bila ta marksistična in seveda še bolj leninistična, malo kasneje, in ki so se za podlago, duhovno podlago, vrnili k Kantu. To pa zato, ker so samo pri njem našli ta moralni etos, to moralno podlago, ki je bila takšna, da so lahko gradili svoj tudi socialno-reformni nauk, brez te stroge vere v nekakšen zgodovinski determinizem, ampak da je to vendarle važna oseba s svojimi moralnimi in drugimi odločitvami in to seveda podlago jim je dejal predvsem Kant. Tako da ni popolnoma naključje, da se je Pučnik takoj po letu 1953 obrnil k Kantu, ne pa k Hegelu. Ker Hegel je pa zelo močno vplival na mene posebno, ampak seveda na Tarasa Krmanorja, verjetno na Primoža Kozaka, ampak Hegel je bil neka modna, kaj tudi moda je jasno, iz Hegla je šel Marx in kdor se je vračal k Marksu, iz Marksa k Hegelu, je vendarle še zmeraj sprejemal neko vizijo zgodovine, ki je bila nasilna in do osebe, do posameznika skrajno totalitarna. Tako da pri Hegelu Pučnik očitno ni mogel obstati in sam pravi, da je bil zoper Hegla takrat. In to zanimivega razloga vsem nam je bil znani Hegelov izrek, vse, kar je stvarno, je razumno in kar je razumno, je stvarno. Zdaj prevajam njegove nemške besede, ne bo tako prosto, ampak smisel vsega tega, ki smo ga dobro razumeli, je bil ta, da je treba priznati obstoječe stanje, obstoječo državo, obstoječo politiko, obstoječe institucije in tako dalje in tako dalje. Kant je Pučniku omogočil, da je odvrgel to stališče, ki je bilo seveda pogubno za intelektualce in da se je odločil za nekatere elemente Kantovega zlasti moralnega nauka, ki so nudile primerno izhodišče za drugačno dejavnost v tej titoistični družbi. No, a kateri elementi so to bili, je seveda verjetno nam znano. Predvsem seveda najdemo v teh prvih Pučnikovih spisih zelo poudarjeno nasprotje med pravom in moralnostjo. Pravo je za Pučnika seveda tisto, kar je legalno. To so zakoni, to so nasilne institucije in tako dalje, to je država in po Pučniku je seveda normalno, da je to v nasprotju z moralnostjo, z moralno zemljo. In seveda to je bil Kantov nauk, pravzaprav s to moralnostjo se je imenovala prava legitimnost, Kant še ni uporabljal besede legitimnost, pač pa moralnost, pomenila mu je pa prav to, tako da je Pučnik v teh svojih
spisih v reviji 57, prvi na slovenskem, jasno razločil med legalnostjo in legitimnostjo, kar je seveda še danes najbolj zelo aktualen problem. No, najdemo pa seveda v teh njegovih spisih še druge elemente Kantovega moralnega nauka, to je seveda zlasti pojem osebe, ki je svobodna, ki mora se odločati med dobrim in zlim, ki je skratka avtonomna in v tem smislu izhodišče za vsakršno družbeno, socialno, politično dejavnost, čisto nasproti seveda z marksizmom. No, ampak predvsem je najbolj važen pa tale element, ki ga je sprejel učnik iz Kanta, da nam oseba drugega posameznika nikoli ne more biti sredstvo, ampak samo sabo v sebi smotr, cilj in namen, kar je seveda bilo že popolno zanikanje marksizma, pa tudi Hegla, kjer je pač posameznik zmeraj sredstvo za ničesa, za komunizem ali karkoli. No, in Kušnikovo stališče je bilo te stvari popolnoma jasno in to stališče je bilo eno tistih najbrž, ki je zmotilo ali prizadelo ideologe in bilo najbrž tudi eno od elementov za obtožbe zoper Kušnika in konec koncu tudi za obsodbe. Kar zadeva pa marksizem sam. Je pa tako, spis, ki ga je gospod Varič omenjala, to je bil spis Naša družbena stvarnost in naše iluzije, spis, ki ni bil objavljen, ki je bil zatrt, ki je bil eno od izhodišč za obtožbo Kušnika, je bil na videz precej marksističen. To pa seveda iz preprostega razloga nastal je po času v tej zadnji fazi leta 1958, ko je postal Kušnik, predsednik Združenja študentov na filozofski fakulteti in ko je vodil neke debate. In na teh debatah je najbrž jasno se posluževal nekih marksističnih obrazcev, da bi imel sploh legitimacijo, da nastopa javno. Ampak prav v tem spisu je vendarle pod to navidezno marksistično okrasno terminologijo dobro vidno, kaj pravzaprav je marksizem in kaj je s tem komunizmom. No, zdaj mi je prišlo na misel, da že v enem prejšnjih spisov reviji 57 je jasno povedal, ali povedal, da je marksistična ideologija imela zelo slabe posledice, da je iz nje rasla krutost in nasilje in zanimivo, predvsem je na nekem mestu omenil tudi teorijo vrednosti. Vemo, da teorija presežne vrednosti je temelj marksizma. Izhodišče za nauk tem, da se mora izhodiščeni delavski razred dvigniti in uničiti buržoazijo in tako naprej. To teorijo vrednosti omenja Kušnik zelo, zelo kot problem, ki ne more pojasniti, kaj je pravzaprav družba in kaj današnji čas od nas zahteva. Se pravi, da je vendarle že tu spodbijal temelje marksizma. In mislim, da je v tem smislu upravičena trditev, da je Kušnik bil tisti esejist v tem krogu, ki sem ga že na začetku omenjal, tisti esejist, ki je že na samem začetku prišel do nekega dokončnega preloma marksizmom, leninizmom seveda zlasti in tako dalje. Zdaj, seveda, nastalo vprašanje, teh vprašanj je seveda še precej, vprašanje, kako je bilo pa z njegovim delom kasneje, iz kakšnih filozofskih izhodišč je izhajal potem, ko se je domači v Nemčiji, skoraj za 20 let, in ko je znova šele od leta 84 naprej nastopal v slovenski javnosti s pisi, objavami in celo s knjigami. No, tu je seveda bistven pogled na knjigo Kultura, družba in tehnologija, ki je šla leta 88. V tej knjigi seveda preseneča in mislim, da je že marsikdo celo dr. Zver nekoč na Češovcu omenil, da je ta knjiga zelo težko brati. To je res.
ta knjiga je napisana v izredno težkem, zapletenem, abstraktnem jeziku. In seveda, da je takšna, je bil rezultat njegovega bivanja v Nemčiji, njegovih študij, najprej v Hamburgu, nato v Lüneburgu, kjer je pač predaval. Nemčija v konec 60-ih in 70-ih let je bila seveda gnezdišče novih socioloških teorij, pogledov, odločilna med temi sociologi sta bila seveda Jürgen Habermas in pa Niklas Luhmann. Bila sta si nasprotna, ampak zanimivo je najbrž, kot ker nisem sociolog, o tem težko zanesljivo sodim, da sta oba vplivala na Pučnika in je ta vpliv viden v knjigi Kultura, družba in tehnologija, no že sam izraz tehnologija kaže bolj na Luhmanna, medtem ko seveda v sami knjigi je težko razpoznati, kje je Habermas, kje pa ne. Zdaj, pri Habermasu seveda bi kdo pomislil, da je bila nekakšnega neomarksista iz Frankfurtske šole, ampak seveda, ko je prišel Pučnik v Nemčijo, je bil Habermas že spremenjen, bližal se je recimo liberalnemu krilu socialdemokracije in je bistveno spreminjal svoje filozofske izhodišča. In ta izhodišča, in spet smo pri Kantu, so bila zelo, zelo po Kantu uverjena. In mislim, da je prav zato lahko Pučnik našel stik tudi s Habermasom. Kje je ta stik? No, zanimivo je, da v knjigi Kultura, družba in tehnologija med vsemi filozofi omenja spet samo Kanta. Ne samo to, na nekaj mestih omenja ali uporablja termin kopernikanski obrat, to je seveda Kantov termin, ki pomeni obrat človeka iz neke metafizike, transcendence k samemu sebi, tako da postane človek tista bistvena podlaga vsega svojega življenja. No, to je seveda navezava na Kanta, je pa seveda še bolj važna neka druga navezava prek Habermasa do Kanta. Na koncu knjige, zlasti v zadnjem delu torej, se Pučnik spustil razmišljanje, kaj nam pomeni danes še razsvetljenstvo. Govori o razsvetljenskem programu in seveda ugotavlja, da je naša usoda še zmeraj, zlasti tudi Slovencev, slovenske družbe in slovenske države, vendar je ta, da mora še zmeraj izpolnjevati ali celo obnavljati tisto, kar je zasnoval Kant svojim razsvetljenstvom, kajti Kant seveda je više razsvetljenstva. In če se misli torej na razsvetljenski program, se enostavno misli predvsem na Kantov program, se pravi Kantov razsvetljenski program. Tako ga je razumel seveda tudi Habermas, kajti Habermas je tisti, ki je leta 1980 v nekem svojem znamenitem predavanju omenil, da je še zmeraj pred nami naloga, da obnavljamo, prenavljamo ta razsvetljenski projekt, kot ga je imenoval. Pravzaprav ga je imenoval projekt moderne, proti postmoderni, ki jo je odklonil. Seveda ta projekt moderne je seveda razsvetljenski projekt. Da je res razumel Habermas ta program kot program seveda Kanta, je razvidno pa iz nekega spisa, ki ga je Habermas objavil leta 2004, pred nekaj leti torej, in kjer je enostavno ta projekt navedel z izrazom kantovski projekt, da skantiše projekt. Se pravi, pri Habermasu je jasno povedano, da ta razsvetljenski projekt ali program izhaja iz Kanta. No in če se zdaj obrnemo k Pučniku, je jasno, Pučnik je že takrat, ko je v Nemčiji študiral te sociološke in druge teorije, politične seveda, dognal, da je to vendarle tisto, kar je že od vsega začetka v njegovem miselnem horizontu, se pravi Kantova filozofija. In mislim, da seveda, da je s tem samo potrdil tisto, do česar je že takrat prišel, da je vendarle treba najti za politično in vsakašno drugo dejavnost, neko trdno moralno oporo, nek etos, neko etiko, neko etičnost in seveda mu to nudi predvsem seveda Kant. Zanimivo je seveda, da
je tudi Sartre v neki knjižici, ki jo je seveda študiral učno v 50-ih letih, to je knjižica Eksistencializem je zvrst humanizma, navajal Kanta, se mu rahlo kritično upiral, pa vendar je potem tudi sam prišel do sklepa, da neka obča etika, obča moralka je možna vendar le samo na Kantovih izhodiščih. Tako da tudi moderna filozofija, se pravi eksistencializem, to priznava in ne more najti česa drugega. In zanimivo je, da se spomnim, da je celo Boris Zihar, ki je bil seveda prščevaj, ki je pazil, da ne bi v našo filozofijo zašle kakšne meščanske dekadentne teorije, da je celo on občital Sartru, da vendar morala, do katere pride na koncu svoje imenovane knjižice, je vendar le prazna kantovska morala. No, ampak Pučki ne bi rekel, da je to prazna morala, da je to pač ena od velikih teorij o tem, kaj nam lahko v današnjem zelo sekulariziranem svetu vendar ne nudi oporo za etično ravnanje, za etiko. In to je mislim, glavni problem sodobne slovenske družbe, kulture in tako dalje. Tako da, če se vračamo v Pučniku, bi se morali vrniti seveda pravzaprav njegovim filozofskim izhodiščem, ki jih je priznalo že leta, recimo 58, ko smo sedeli v tisti uti, če ne se tako rekoč nekoliko zaključko tega dogovorjenja spet obrnem svojim spominom. Hvala lepa. Tudi hvala lepa za vabilo gospodu dr. Milanu Zveru, ki me je povabil, naj bi se deloval na tem simpoziju. Za začetek morda nekaj pomembnih okvirjev, ki z Pučnikom kot teoretikom sem se spopadal prvič v življenju na ta način, zato sem se odločil za metodo, ki bi lahko rekel, kako pustiti, da Pučnik sam spregovori za svojo mislijo, za svojimi pojmi. Zaradi tega tudi ne bom vmes posebej opozarjal, kje je njegov citat, videli pa boste tudi, kje je pa moj del, ker drugače bo to predolgo trajalo, če bom vse citate omenjal. To je ena stvar. Drugo, moja dva predhodnika sta po eni strani gospa Zverjeva naredila ta družbeno osebni biografski uvod. Gospod akademik Kos je pa opozoril na filozofsko ozadje in filozofski kontekst, znotraj katerega bi lahko Pučnika razumeli. No, Pučnik sam nam v tej knjigi Kultura, družba in tehnologija ne pomaga pri tem, iz katerih virov je črpal, ker praktično ni dobene opombe, pa tudi literature ne, tako da je zelo težko zdaj v tem kratkem času videti, odkot vse so njegove misli ali pa s katerimi se je spopadel, katere je integriral v svoj miselni svet in tako naprej. Potem naslednja uvodna pripomba, ki se mi zdi tudi pomembna, je, jaz sem vendarle teolog, čeprav sem moralni teolog, nisem sociolog, tudi nisem po svoji formaciji filozof. In zato bom nekako skušal iskati tiste elemente Pučnikove misli, ki bi bili lahko zanimivi za moralo oziroma za etiko, kar je bilo že tudi strani akademika Kosa nakazano. Vsebina te knjige Kultura, družba in tehnologija je nastala pred družbenimi spremembami v 90-ih letih, ki jih je Pučnik, kot vemo, odločilno sooblikoval. Njegova takratna predpostavka je bil družbeni kontekst leninizma v Titovi Jugoslaviji in v novoveški in pa novoveški preobrat k subjektu. On imenuje ves čas v tej knjigi jugoslovanski takratni družbeni sistem
prevladojoče s pojmom leninizem. Zato ga zaposluje vprašanje, kako uveljaviti ta preobrat v totalitarni ali on bi dejal fundamentalistični kulturi in družbi. In to vprašanje ga je seveda posebej vznemirjalo, na katerega je iskal odgovor znotraj moderne filozofske sociološke misli. In kot pravi sin Gorazd v uvodu v tej knjigi, bi naj nam vplivala Quinova filozofija logike. Torej, za korektno, znanstveno ovrednotenje Pučnikovega miselnega sveta bi tako potrebovali po ene strani več časa, kot ga je bilo za pripravo tega simpozija, in po drugi strani poglobljeno študijo tistih avtorjev, ki so nam vplivali. Branje pričujočega besedila je zahtevno in mestoma zapleteno, da narečem nerazumljivo. Predvsem pa se mi zdi pomembno razumeti ključne pojme, ki jih avtor na široko analizira in tudi na novo predeli. To velja predvsem za pojme, kot so kultura, argumentativna racionalnost, tehnologija argumentativne racionalnosti, družba kot tehnologija, družba in oseba ter civilna družba. Za približno ilustracijo pojmov navedenih pojmov in za lažje razumevanje našega prispevka, torej poglejmo nekaj poudarkov. Najprej družba in kot del kulture. Pučnik je najprej upravičeno kritičen do družbe, ki se ni sposobna legitimirati iz avtonomnega načela. Zato je bila derivat fundamentalizmu, kot so, on jih tako imenuje, teogonični, teleološki, teološki ali nasilno desakralizirani ontološki. Po francoski revoluciji so razsvetljenci pričeli izhajati iz vprašanja njenega nenehnega legitimiranja, oziroma lahko bi rekli iz družbe kot odprtega sistema, ki se mora permanentno sama legitimirati in ki nima temelja izven sebe. Novoveški poizkusi, da se družbe legitimira po metodi naravoslovja, so propadli, poizkusi nenehnega legitimiranja družbe med posamezniki in širšo skupnostjo pa so tako v Skandinaviji kot v Zahodni Evropi pokazali nekatere pozitivne rezultate, kar Pučnik vzame za praktično politično izhodišče svojega razmisleka o kulturi. Tu velja pripomniti, da nekateri fundamentalizmi, da našteti fundamentalizmi niso seveda vsi enaki in tudi ne gradijo na istih predpostavkah, ko legitimirajo družbo. Tako da v tem smislu recimo se Pučnik ne spušča bolj podrobno analizo teleološkega sistema ali teološkega in tako naprej. Tudi če se na fenomenološki ravni to morda zdi na prvi pogled, da so vsi isti, je potrebno ustrezno razlikovanje, še posebej, ko interpretiramo vprašanje oblasti. Ampak to je neka naloga, ki ostaja kot naloga. Zanje kultura, konstituiranje in urejanje pomenov vsebin. Te vsebine imenujemo kulturne predmete. Odkar smo bolj ali manj spregledali zvite trike raznih fundamentalizmov, nismo več pripravljeni sprejemati kakršnikoli temeljnih danosti, raznih biti, objektivne stvarnosti in tako dalje kot nekaj, kar bi bilo fundament, temelj, ki mu naj sledimo, ker da je po sebi, ali bi lahko rekli samo po sebi. Tu torej naletimo na Pučnikovo kritiko ontologije in metafizike kot temelja družbe. Kultura kot celotnost konstituiranja in urejanja vsebin pomeni, da je družba njen del in ne obratno. Za družbo kot tehniko urejanja pa je značilno njeno institucionaliziranje. Zato je pomembno, da družbo razumemo v njeni relativnosti in on uporabi zanimiv izraz poroznosti. Ali, kakor pravi, družba je institucionalizirani del kulture in s tem njen manjši del. Nikoli ni zadostno legitimirana, temveč vedno le zadovoljivo in pragmatično. Prisiljena je konstruirati vedno nove infrastrukture in vedno nove modele samolegitimiranja. Zato je družba v temelju in izvoru porozna tehnologija dela kulture. Na podlagi teh predpostavk
pa je ključnega pomena Pučnikova ugotovitev in trditev, da večina vsega ostaja izven družbe. In to, kar je zanj najvažnejše, kar ne posrka družbe, je človek kot posameznik, ki je zgolj kot oseba v kulturi, zgolj kot družbeno bitje v družbi in zgolj kot državljan v političnem smislu. Vse drugo je prepuščeno izven družbenemu urejanju v kulturi, kjer učinkuje še vse drugačni kriteriji relevantnosti. Nekje na koncu, kakor si je mogoče predstavljati, tiči nepoznani posameznik kot individualni košček življenja, ker to pač je v neskončni vrsti drugih življenj, ne le človeških. Pučnik se dotakne vprašanja človekovega smisla in vprašanja, kaj je življenje, vendar ga pusti ob strani in se loti kulture kot tehnologije ali kot prava, da bi bilo morda mogoče trditi, da je kultura tehnologija življenja. Sledno pa lahko razumemo, kot da z nečim delamo nekaj drugega. Oziroma gre za golo dejstvo uporabe vseh razpoložljivih učinkov za opredmetenje vsakokratne intencije, vsakokratnega smotra, kar Pučnik s skupnim imenom poimenuje racionalnost ali modeli racionalnosti. Njegov model argumentativne racionalnosti tako meri na to, kar se dogaja, in ne na to, kar je. To pa je način dogajanja kulture, ki je zanj tehnologija. Iz modela argumentativne racionalnosti sledi, da imamo v vsakem aktu ali dejanju najmanj dva nivoja veljavnosti. Prvi ali vsakokratno primarni omogoča sprejetje premis, drugi ali vsakokratno sekundarni pa določa ali meri veljavo rezultata akta ali dejanja. Prvi legitimira proizvodnjo dejanja, drugi pa njegov proizvod. Po našem razumevanju stvari Pučnik meri na dvojno hermeneutiko. Na hermeneutiko predpostavk vsakega dejanja in na hermeneutiko dejanja samega. Na tej točki lahko ugotavljamo, da se avtor filozofsko ukvarja z dejanjem in njegovo etično vrednostjo in da temu posveti 5 naslednjih poglavij knjige, ki bi zahtevala veliko bolj poglobljeno študijo, kakor pa smo jo v stanju predstaviti v teh okoliščinah. Naša pozornost se bo zato osredotočila na Pučnikovo razumevanje osebe in družbe in na praktične aplikacije, ki iz tega izhajajo. Vsekakor pa lahko nakažemo določeno sorodnost in bližino z miselnimi predpostavkami nemškega moralnega teologa, ki je kantovskega porekla, Klausa Demmerja, ki v svoji knjigi Deuten und Handeln govori o naravni resničnosti kot zgodovinskosti in kulturnosti, ki ima za svoj temelj teorijo resničnosti kot odprt sistem. In tu vidim recimo bližino med sodobnimi katoliškimi moralnimi teologi in pa Pučnikom. Drugič, oseba kot temelj družbe. V drugem delu svoje knjige Pučnik piše o družbi in osebi. Pri tem se ponovno sklicuje na razsvetljenski preobrat, ki po njegovem še vedno ni uresničen glede vprašanja legitimiranja družbe. Razsvetljenski program je program civilnosti. Človek kot član družbe je razumno in umno bitje, ki si samo ustvarja institucionalne, to je družbene okvire svojega življenja kot delovanja. Nevarnost, da posameznika zvedemo na njegovo družbeno dimenzijo, je bila v leninističnem sistemu seveda dejstvo, ne samo nevarnost. Zato se zdi Pučniku pomembno, kako interpretiramo družbo in družbenost, pri čemer se ponovno opredeli za tezo, da gre za tehnologijo učinkovanja, saj je družba zgolj institucionalizirani del kulture, torej nekaj, kar nastaja in ne nekaj, kar je. Tu je to najstvo. Ne? S to idejo se Pučnik distancira od vseh fundamentalističnih družbenih oblik. Ko govori o preobremenjenosti pojma osebe in s tem vprašanja, kaj človek je, zavrne tezo, da bi človeka lahko zreducirali na družboslovne razsežnosti,
ali na generičnost in na empirizem. Logično se postavlja vprašanje, kako torej Pučnik pojem osebe razbremeni. Najprej tako, da nam človek kot stvar ni neposredno dostopen v vsej večplastnosti, ampak zgolj v mejah, ki jih določa tehnologija spraševanja. Oseba je po svojem izvoru konstrukt in proizvod uporabljenih sredstev proizvodnje, ki je primarno vedno proizvodnja smisla. Tu je zelo zveni neka marksistična terminologija, skozi ta Pučnikov stavek. Tehnologija razsvetljenskega programa je civilnost kot dolgoročna proizvodnja takšne infrastrukturne družbe, ki bi omogočila in omogočala upoštevanje tolikšne količine človeka, da bi postal razviden in prepričljiv legitimator ali utemeljevalec družbe in sveta. Razsvetljenski človek ostaja za Pučnika difuzen, nedoločen, nedoločljiv, enkraten, neponovljiv in umrljivo bitje, kar pomeni, da je njegovo mišljenje usodno omejeno, porozno, nemočno, a v kontekstu argumentativne racionalnosti edino možno. Končno pa umrljivi posameznik ostaja načelno nedostopen. Približamo se mu lahko po legitimiranih strukturah, institucijah. Ena od teh je jezik. Zato smo prisiljeni, da se zadovoljimo s konstruktom osebe, pravi. Oseba je posameznik v kulturi, kolikor ta ve o sebi. Pučnik vidi edino orodje za določitev, kaj oseba je, v smotrno organizirani in legitimirani strukturi kulture, torej predvsem družba. Oseba je torej destilat nedojemljivega posameznika. To, kar nam je vsakokrat pomembno ali relevantno. Oseba je mera, ki določa, kaj človek vsakokrat je. Zato je v očeh smotrno organizirane in legitimirane kulture vedno le to, kar za nje. Vse drugo, ki je zgolj slutnja, pa ni. To je okvir argumentativne racionalnosti. Dalje ugotavlja, da gre pri tem definiranju za razsvetljensko zvijačo. Ko se na eni strani avtoritativno postavi pojem osebe in na drugi strani se vzpostavlja most do družbe oziroma sveta, s čimer se skuša pokazati na razliko, ki pa je več ali manj ista, isti breg. Breg smotrno organiziranih in legitimiranih struktur. Ta zvijača bi naj bila uspešna, ker nima druge alternative in Pučnik zaključi, da je, citat, človek to, kar ga spoznamo, to je zgradimo s tem, kar pač imamo. Pika. Tu zaključi. Razsvetljenski program je v konstituiranju institucij, ki se utemeljujejo v osebi in ji dajejo dom, varnost. Cilj civilne družbe tako ni slutnja posameznika, ampak uveljavljanje osebe kot izvora samo utemeljevanja družbe in sveta. To se mi zdi ena njegovih ključnih tez. Pojem oseba za Pučnika ne vključuje vsega posameznika, ampak samo od kulture priznani in legitimirani del. Katera so torej ta orodja konstituiranja osebe? Iz tega bi se dalo izluščiti recimo štiri elemente, štiri vidike. Najprej oseba nastaja iz problema vsake človeške skupnosti, torej kako neka človeška skupnost človeka kot osebo razume. Iz urejanja odnosov med ljudmi, torej gre za relacijsko dimenzijo. Iz urejanja odnosov med kulturami, se pravi, ne samo znotraj neke skupnosti, ampak globalno bi lahko rekli danes. Upoštevati pa moramo kriterij pomembnosti in nepomembnosti problema ali situacije. Stvar sama, oseba, nam ne spregovori direktno, ampak indirektno po kompliciranem prevajanju. Orodja pa niso tesna, vodotesna, ampak so sito, porozna. Pokažejo samo del stvari, tu uporabi on tudi prispodobo ledene gore. Posameznik je viden in neviden. Dostop do njega pa je za Pučnika edino po strukturah kulture, ki
ki še niso smotrno organizirane in legitimirane in po institucijah, ki so prav to. Posameznik ostaja neopredeljiv in nedefiniran, je neulovljiv in smo mu vedno za petami, na poti odkrivanja. Oseba je vsakokratni kulturi prikrojeni konstrukt, ki je nenehno izpostavljen dominantnemu pritisku struktur kulture kot celotne proizvodnje smisla delujočih. To opredelitev Pučnik sam razume kot strukturno grozljivost, ki pa ima pragmatične, manj ambiciozne cilje v razvijanju in uveljavljanju civilnosti. Na tem mestu si lahko drznemo določeno analogijo. Tako kot je družba del širše kulture, tako je oseba del posameznika. Kultura oziroma kulture in posamezniki so neizčrpni, neulovljivi, nedefinirani. Oseba in družba pa se za argumentativno racionalnost definira v procesu institucionaliziranja in legitimiranja kot stalen družbeni proces, ki je odprt in ki se mora vedno na novo legitimirati. Nastane vprašanje civilnosti oziroma civilne družbe. Še prej pa si je potrebno postaviti vprašanje, ali definicija osebe kot posledica določenega racionalnega procesa vzdrži, ali je o osebi mogoče govoriti kot o nekom, ki ga vedno znova na novo legitimiramo, ali je Pučniku uspelo razbremeniti pojem osebe vseh historičnih navlak, ali ga ni obremenil z novoveško paradigmo odgovornosti, pod katero je oseba že zdavne odpovedala in odpoveduje vedno znova. Seveda pa je po drugi strani ideja o njeni omejenosti in derivatnosti glede na posameznika zanimiva in koristna, ker omogoča distanco do družbe in civilnosti, s tem pa odpira prostor za preseganje fundamentalizmov kot stalnih ogrožavalcev civilnosti. In kaj je civilnost? Je tehnologija razsvetljenskega programa, ki ima namen v tem, da s pomočjo smotrno organiziranih in legitimiranih struktur zajame čim več nepregledne mnogoterosti individualnega človeka kot posameznika. Razsvetljenski program je zato proti družbeni utopiji in proti uničevanju doseženega. Prav zadnje pa se je v Sloveniji zgodilo z leninizmom. Program civilne družbe je skromnejši in samoumejujoč, je postopen in je evolutiven. Kriterij za to postopnost bi morali biti civilizacijski dosežki evropske civilizacije. Oseba kot operativni instrument omogoča približevanje posamezniku, ki pa se zaveda omejenosti in se v modelu argumentativne racionalnosti odloča zavestno za manj in ne za več. Civilnost ima mero v osebi, ki ima primat v civilni družbi, saj je izvor konstituiranja in legitimiranja. Oseba je postulat civilne družbe, postulat pa je po Pučniku dogmatična sestavina vsakega delovanja. Oseba je izhodišče in meja civilnosti in s tem našega delovanja je mera in kriterij kulture in njenega institucionaliziranega dela, ki je družba. Pučnik to imenuje dogmatični konstrukt, ki je stvar odločitve. Gre za primat v odnosu do družbenih struktur. Postulat o primatu osebe je primat glede na strukture, posebno družbene, ki jim kot postulat postavlja osebo kot mero. In tu mislim, da je zelo jasno pliv Kanta. Ne? Če povzamemo z avtorjem, ki na začetku šestega poglavja z naslovom Konkretna vsebina civilnosti pravi o tem, kaj je civilna družba in oseba v njej tako. Civilna družba kot uresničevanje razsvetljenskega programa postavlja osebo in osebe za mero ali kriterij same sebe. Institucije postavlja in meri z vatlom osebe. Določa njihovo senzibilnost za osebo in osebe. Institucije so tehnologija ali orodje, niso svete, so pa nujne. Ne moremo jih prevzgajati ali prepričevati, temveč samo prirezovati in spreminjati. Civilnost tega spreminjanja pa je v tem, da jih diferenciramo in vanje vnašamo infrastrukturo, ki drobi njihovo topo mogočnost,
in jo spreminja v občutljivo za osebo. To je pogoj upoštevanja. In zaključek. V zadnjem delu knjige Pučnik ugotavlja, da je za uveljavljanje razsvetljenskega modela civilne družbe v Sloveniji potrebno dvoje. Prvič, ustavno uveljaviti politični pluralizem in z njim dokončno uresničenje slovenske državne suverenosti kot suverenosti slovenskega naroda, ki bi tako postal nacija. In drugič, uveljavljanje civilne družbe v suvereni slovenski državi. Če za prvo lahko rečemo, da je v formalno-pravni obliki dosežena, to za drugo ne velja, še posebej ne po Pučnikovi definiciji, ker smo na polju evolutivnega in relativnega. V tem smislu Pučnik postavi hipotetično možnost za slovensko partijo, da bo morda sposobna zapustiti svoje, citat, kozmične in nadnacionalne iluzije in postati slovenska politična organizacija. Meni, da je to priložnost potrebno dati, a z vso previdnostjo na podlagi preteklih izkušenj. Ali kakor sam zanimivo pravi, konvertibilnost v političnem sistemu, v civilnem političnem sistemu ni izmenjava deklaracij, temveč izmenjava, konvertibilna izmenjava političnih dejanj. Če se bo pokazalo, da gre samo za eno od že videnih liberalnih obdobij partije, bo to, v njegovimi besedami rečeno, grenko spoznanje in streznito. Da nekdo zmore takšno širino po vsem tem, kar je na lastni osebi kot posameznik doživel, je veličastni spomenik, ki bi ga Pučnik lahko dobil na dan predsedniških volitev, če bi zmagal. On bi kot predsednik države postavil visok kriterij osebe in ne kriterij več resnic, od katerih je samo tista prava, ki je zgrajena na predpostavki osebe kot zgolj in samo družbenega bitja. Pučnikova teorija civilnosti slovenske družbe je po 20 letih svojega obstoja še vedno neuresničen projekt ali pa celo projekt, v katerega vse bolj težko verjamemo. Hvala lepa.